Pozdravljeni v novi oddaji vprašanje in odgovori o AIQ metodi. Danes bom odgovoril na 3 vaše vprašanja, ki ste jih postavili oziroma poslali na naš elektronski naslov delavnica@aiq.si in v teh vprašanjih me sprašujete za razlago, za pomen, za uporabnost AIQ pristopa pri reševanju ali vplivanju, pozitivnem vplivu na določeno kronično težavo, katera vas pesti in jo hočete izboljšati ali odpraviti. Namen odgovorov je, da bolje razumete, kako AIQ razume, določa, razlaga določena kronična stanja, ter skozi odgovore spoznate ali pa bolj natančno določite, ali je za urejanje vašega problema AIQ primeren in ali ste vi v bistvu pripravljeni spremeniti, delati, izvajati vaje, se učiti AIQ pristopa pri učiteljih AIQ metode, AIQ dihanja ali AIQ odnosov in skozi to učenje postopoma spreminjati delovanje vaše senzorno-motorne povratne zanke in živčno-mišičnega sistema, ki omogoča spremembo vedenja, spremembo zaznavanja, spremembo razmišljanja, spremembo odzivov, spremembo vplivov, ker edino kreativna sprememba lahko vpliva na kronično vedenje, na kronično dogajanje, ki je pa vedno v ozadju kroničnih problemov. Prvo vprašanje danes je vezano na hiperbarično komoro oziroma terapijo s kisikom v komori. Prosila bi za nasvet, kakšna vrsta dihanja je najboljša pri terapiji s kisikom v komori, kjer se vdihava 100% kisik pod pritiskom kot v vodi na globini 15 metrov. Enako dolg vdih in izdih ali daljši izdih kot vdih oziroma obratno. Osnovni princip delovanja je povečano raztapljanje kisika v krvi, ob tem pa je tudi večja dosegljivost kisika za celice, tkiva in organe. Načeloma, kar se tiče katera vrsta, kakšen način dihanja je najbolj priporočljiv, je v bistvu vdih, enako dolg vdih in enako dolg izdih, ali pa če lahko prenesete vedno bolj sproščeno telo, ali pa če lahko prenesete posledice vedno bolj sproščenega telesa, potem pa je primerno dihanje, kjer postopoma podaljšujete tako dolžino vdiha kot dolžino izdiha. Težava, ki tukaj lahko nastane, je ta, da povečana koncentracija kisika v krvi in s tem povezano tudi v tkivu poveča produkcijo življenjske energije v tkivih oziroma v mišičnem sistemu in potem lahko taka oseba zaradi dviga življenjske energije, ne pa tudi sočasnega dviga ali pa primerne čustvene zrelosti, ki omogoča kontrolo nad to povišano življenjsko energijo, začne čutiti v komori težave z anksioznostjo, tesnobo, v bistvu tesnjenostjo, pride do vročinskih valov, do znojenja, do hitrejšega dihanja, s katerim se v bistvu želi telo upreti ali pa ustaviti ali pa zmanjšati previsoko količino kisika v krvi in s tem v tkivu. Zato je pač smiselno, da če že ste v komori, da čas, ki ga imate na voljo, v tej komori uporabite tako, da ostanete čim bolj mirni, kar pa včasih pomeni tudi, da morate iti v neučinkovito dihanje oziroma da zmanjšujete učinkovitost dihanja in dihanje naredite bolj plitko in tudi bolj hitro, ter s tem zmanjšate prehitro ali pa premočno absorpcijo kisika v kri, ker s tem v bistvu kontrolirate produkcijo življenjske energije in s tem zmanjšate nemirnost in tesnobo, ki se lahko v komori zgodi.
To je v bistvu, kar se tiče dihanja ali pa na kakšen način je najboljše dihati pri kisiku, v kisikovi komori. Načeloma je pa pametno razmišljati tudi v smer, kako pa boste dihali potem, ko boste bili izven te komore, se pravi v vsakdanjem življenju, ter v bistvu je pametno proučiti in spoznati Borov efekt. To je proces, ki določa absorpcijo kisika v tkiva in se ravna po tem, koliko ima oseba na določenem delu krvnega obtoka v določenem tkivu CO2-ja. In več, ko je CO2-ja v določenem tkivu, bolj se tam izloča kisik iz krvi in gre v tkivo, kjer CO2 zamenja kisik. Kisik se pa potem skozi Krebsov cikel spremeni v življenjsko energijo in v CO2. Tako da lahko tudi, ko niste v kisikovi komori, se učite, kako poskrbeti, da več kisika iz krvi pride v tkivo in s tem v bistvu izboljšate prekrvavljenost oziroma oskrbo kisika ali pa razmerje med kisikom in CO2-jem v določenem tkivu, kar pa vsekakor koristno in pozitivno vpliva na delovanje samega organizma. Pri tem pa seveda je treba poudariti tudi to, da vedno obstaja utemeljen razlog, zakaj oseba ne more dobiti dovolj kisika v tkivo, ko diha normalno koncentracijo kisika v zraku, ki ga imamo okrog nas, se pravi 20% mešanca. In glavni razlog, da je kisika v tkivu premalo, se pravi, je potreba po tem, da se življenjska energija skozi Krebsov cikel proizvaja neoptimalno, se pravi bolj anaerobno kot aerobno, zaradi tega, ker če življenjsko energijo proizvajamo bolj anaerobno, imamo manj in v takem primeru lažje kontroliramo čustva, čustvene odzive, občutke, senzacije, zavedanje samega sebe, zavedanje okolja, v katerem smo. Se pravi, drugače povedano, če zmanjšate količino kisika v krvi in seveda potem in primerno tudi vplivate na količino ogljikovega dioksida v krvi, ki je potem tudi temu primerno nižja, vplivate skozi Borov efekt na tak način, da manj ko imate CO2-ja v tkivu, manj gre kisika v tkivo, manjša je produkcija življenjske energije, bolj lahko ostanete mirni, neaktivni in se ne uporabljate agresivnih čustev, ko ste v toksičnem okolju, ko ste v okolju, kjer ste nemočni, kar pomeni, da lažje ohranjate kronično nemoč in kronična nemoč ali pa potreba po kronični nemoči je vedno povezana z neprimernim razmerjem med ogljikovim dioksidom in kisikom v krvi. To neprimerno razmerje pa seveda potem vpliva tudi na to, kako vam deluje Krebsov cikel, kako ste učinkoviti pri aerobni ali anaerobni produkciji življenjske energije. Aeko dihanje kot tako temelji predvsem na tem, da oseba začne razumeti, zakaj diha na takšen način, da ne dobi dovolj kisika v svoje telo oziroma da 20% mešanico med kisika, ki jo vdihujemo v normalnem zraku, ni zadosti močna, da bi lahko se oseba počutila normalno, zdravo, močno. Seveda v takem primeru je terapija s kisikom v komori dobrodošla, zaradi tega, ker lahko nudi zunanjo pomoč, se pravi, naredimo umetno povišano količino kisika, kjer oseba dobi več življenjske energije, se počuti bolje in potem lahko to energijo uporabi za drugačna dejanja, za večjo odločnost, za manjšo senzorno amnezijo, za manjšo senzorno odtujenost, se pravi, da se bolj zaveda, kako se počuti, kje živi, kako živi, s kom živi, katere stvari jo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, katere ne. In potem s takim višjo količino življenjske energije, ki traja potem seveda nekaj dni še po obisku v tej komori,
je lahko bolj živa, bolj agresivna, bolj učinkovita, bolj dejavna in taka terapija pomaga postopoma spremeniti svoje vedenje, svoje življenje. In če to kombinira recimo z učenjem dviga čustvene zrelosti in začne dovolj dobro razumeti, kaj je strah pred sproščenostjo, kaj je strah pred močjo, zakaj je v bistvu sploh prišlo do tega, da je dihanje naredilo tako neučinkovito, da z 20% kisik v zraku ni dovolj za normalno funkcijo, in potem kombinacija dviga čustvene zrelosti, povečana učinkovitost in pravilnost uporabe agresivnih čustev in terapija s kisikom v komori omogoča, da se postavi na svoje noge, da bolj jasno določi odnose, v katerih je, in gre postopoma iz kronične nemoči. In bolj, ko gre ven iz kronične nemoči, lahko tudi v normalnem ozračju z 20% kisikom deluje dovolj dinamično, da je takrat, ko je potrebno, močna in čuti, da ima energije, da je živa. Takrat, ko so pa stvari urejene ali pa potrebno biti umirjen ali pasiven, je pa pač lahko to količino energije zmanjša in se s tem dinamično prilagaja vsakdanjem okolju in vedenju, ter s tem v bistvu povečuje čustveno učinkovitost in s tem zmanjšuje podlago in vzroke za kronično stanje. Drugo vprašanje je, kako IQ razume epilepsijo. Pri epilepsiji, IQ pogled na epilepsijo je, da je to v bistvu kratek stik oziroma pride do dejansko preobremenjenosti osrednjega živčnega sistema, da se v možgansko votlino v bistvu pride previsoka količina kinetične energije iz okolja ali pa iz trebušne votline čez prsno votlino, vrat in spodnji del glave v možgane. In ko je ta visoka količina kinetične energije v možganski votlini, se potem v bistvu ustvari okolje, ki onemogoči normalno delovanje živčnega sistema, in potem se pojavi potreba po razelektritvi, po v bistvu tem, da se ta povišana potencialna energija, ki ustvari preboj povišane kinetične energije v glavo, spremeni v drugo obliko in se s tem v bistvu potencial naboj, ki ga imamo v možganih, zmanjša na raven, ki omogoča spet normalno delovanje osrednjega živčnega sistema. In v bistvu v takem primeru pride lahko do milejše oblike, so recimo slabost ali vrtoglavica ali tiki ali zvonjenje v ušesih, trganje, zamašeni sinusi, boleče oči, bolečine v tem predelu, sprednjem predelu, rdečica. To so vse načini, kako se višek energije, ki jo oseba dobi v glavo, zato da bi z glavo, z razmišljanjem, s pogledom, z izrazom na obrazu, z kretnjami, z besedami, s katerimi izraža to kinetično energijo v okolje, da ureja tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje. In če tega ne more narediti učinkovito ali pa je pri tem zaradi takih ali drugačnih razlogov omejena, zaustavljena, seveda se ta energija v glavi nabira, ven ne gre ali pa ne gre ven na učinkovit način in se kronično nabira v glavi in se potem spreminja v te zelo različne oblike, tudi recimo prhljaj na glavi, izpadanje las pri moških, zelo bujni ali pa preveč gosti, preveč bujni lasje pri ženski, so znak, da se spreminja, da je kronično povišan pritisk v glavi, da prihaja v glavo preveč kinetične energije, ki dviguje potencialno energijo. In v določenih primerih, recimo, sploh ko so to dolgotrajnejši in močnejši preboji kinetične energije v glavo, se pa pride do zasilnega izklopa možganov skozi epilepsijo, ker se potem ta potencialna energija, povišana potencialna energija, oziroma celo bi mogel reči, zelo povišana potencialna energija v lobanjski votlini in v možganih, spremeni potem v divje trzanje oziroma epileptični napad, kjer se
kjer pride do izjemno močnih signalov po motoričnem delu živčnega sistema, močnem krčenju mišic, tresenju telesa, kjer se ta potencialna energija iz možganov spremeni v gibanje, ki je sicer samo po sebi nima nobenega dolgoročnega učinka na okolje in ne spreminja tisto, kar osebo dejansko moti, ovira, ogroža in omejuje. Naredi pa kratkoročno to, da napetost sprosti in je potem nekaj časa v redu. Dejansko lahko primerjamo epileptičen napad, kar se z energetskega vidika tiče, kot to, da recimo se vam zaradi previsokega pritiska v ekonomloncu odpre varnostni ventil na ekonomloncu in gre višek pritiska skozi ta ventil ven in s tem preprečite, da pride do poškodbe lonca ali pa do neželjenega dogodka, kjer bi vam recimo povišan pritisk v ekonomloncu lahko povzročil eksplozijo, ki bi pa seveda imela bistveno bolj travmatične posledice za okolico. Podobno je tudi pri epilepsiji, kjer torej oseba zato, da sprosti napetost, ki jo ne more uporabiti učinkovito z uporabo čustev, da vpliva na tisto, kar ga moti, ovira, ogroža in omejuje, to energijo sprosti skozi epileptičen napad ali epizodo, potem se umiri, hkrati pa taka oseba dobi še dodatno potrditev, da si ne more zaupati, da je nezanesljiva, da je nestabilna, da je odvisna od drugih in da enostavno se niti ne sme postaviti zase, ne sme biti agresivna, ne sme izražati jeze, besa, protesta, gneva ali prezira. Zaradi tega, ker potem bo ostala sama, kdo ji bo pa potem pomagal, kdo bo skrbel za njo, kdo jo bo vozil okrog, ker je sama nezmožna ali pa je preveč nevarna, da bi se gibala brez spremstva. In seveda tako stanje še poveča strah pri osebi, ki ima epileptične napade, ta strah jo še dodatno ohromi, ta strah jo še dodatno preprečuje, da bi začutila in pravočasno in primerno odreagirala na spremembe v sebi in v okolju, ter na osnovi tega potem se tako stanje poslabšuje oziroma stopnjuje iz milejših oblik povišanega pritiska v glavi, ki sem jih prej navedel, v potem take, ki so vedno hujše in pridejo tudi potem do epileptičnih napadov. Načeloma sem do zdaj vedno pri epileptičnih napadih najprej delal z starši, če so bili to recimo otroci ali najstniki, in skozi učenje IQ pristopa staršev sta starša počasi spoznala, kaj v njuni preteklosti, v njuni tradiciji, v njegovem vedenju in medsebojnem odnosu ustvarja tako visok pritisk v okolju, v katerem biva oseba, ki ima epilepsijo, da sta potem postopoma to povišano potencialno energijo v družinskem okolju spremenila v vedno bolj učinkovito sposobnost zaznavanja, kaj se dogaja, kaj je v redu, kaj ni v redu, sposobnost, da se pogovorita in dogovorita in potem ta dogovor tudi spoštujeta in vsak po svoje vplivata na to, da se določeni problemi, ki obstajajo in so kronični, počasi spremenijo iz kroničnih v akutne, se zmanjšajo in potem se tudi trajno uredijo. In na ta način, bolj ko znata reševati probleme, bolj ko se vedeta kot odrasla oseba, na tem nivoju, se pravi, da več težav uredita kot pa naredita, bolj lahko se napetost v okolju zmanjša in nižja, ko je napetost v okolju, manjša je tudi napetost v osebi, ki ima epilepsijo. Hkrati pa višja čustvena zrelost, ki je posledica učenja IQ-ja, pri starših pomeni, da otrok ali najstnik več ne potrebuje močna agresivna čustva, kot so bes in gnev, protest in prezir, tudi včasih maščevanje skriva oziroma zadržuje v svoji glavi, ampak jih v bistvu na
primeren na določen način izrazi, starš, ki ima pa višjo čustveno zrelost in s tem višji racionalni nadzor nad čustvenimi reakcijami ali pa izražanjem čustev, se drugače odziva kot pred učenjem AIQ pristopa in s tem se v bistvu medsebojni odnos najprej med staršema, potem pa med staršema in osebo z epilepsijo ureja in je potem vedno manj potrebe, da se višek potencialne energije v glavi spreminja v epileptični napad, ampak se spremeni v komunikacijo, v uporabo čustev in v reševanje problemov ter vedno večje medsebojno usklajenost ter vedno pogostejši občutek pomembnosti, razumljenosti, spoštovanja, ki potem lahko trajno odpravi takšna stanja oziroma epilepsijo. Če so pa to odrasle osebe, je takrat se pa v bistvu dela direktno z njimi, na hitrost ali pa na potek urejevanja seveda vpliva tudi, kakšni so odnosi med odraslo osebo, ki ima epilepsijo in njegovo okolico, partnerjem, starši in seveda postopek je podoben, samo da se tukaj pa dvig čustvene zrelosti uči direktno oseba z epilepsijo. Traja sicer dlje časa in je običajno tudi bolj zahtevno, tudi zaradi tega, ker je epilepsija že dlje časa aktivna, ampak se kljub temu da postopoma izboljšati in omiliti ali pa tudi odpraviti samo epilepsijo kot tako. In še tretje vprašanje, zanima me, kakšna je razlaga za celulit po AIQ metodi. Celulit v bistvu nastane na področjih, kjer je pretok energije skozi noge ali pa določen drug del telesa, kjer tudi celulit oseba ima, običajno so to noge, zmanjšan in v bistvu je ta del deluje kot neke vrste, ki ima slab pretok. Se pravi, noge so kot del telesa ali pa površina telesa je narejena, ima funkcijo, da skozi njo po fasciji, po koži, po mišičevju potuje kinetična energija v obliki gibanja, v obliki občutkov, v obliki senzacij, v obliki delovanja živčevja. In če je gibanje kinetične energije skozi telo oziroma še posebej skozi okončine dovolj tekoče, dovolj fluidno, da se ne ustavlja, da se ne zatika, potem je tudi količina energije, ki jo ima oseba v koži in v podkožnem tkivu, optimalna in je v takem primeru tudi koža deluje oziroma izgleda normalno. Zdaj, seveda, če pride spet, kot sem že velikokrat povedal, do spremembe funkcije določenega dela telesa, v tem primeru recimo kože in podkožnega tkiva na recimo nogi ali pa kjerkoli drugje, seveda mora priti postopoma tudi do spremembe strukture in sprememba strukture, ki jo vidimo veliko bolj jasno, kot pa spremembo funkcije, ker spremembo funkcije običajno opazimo šele, ko traja toliko dolg in je toliko močna, da vpliva na spremembo strukture in potem opazimo spremembo strukture, v tem primeru celulit, in potem skozi spremembo strukture dojamemo, da je nekaj narobe s funkcijo, sploh če poznamo AIQ metodo ali pa AIQ pristop. In potem seveda se pri učitelju AIQ-ja učite, da če hočete spremeniti strukturo, je možno uporabiti zunanjo pomoč, se pravi, da nekdo drugi reši vaš problem, se pravi, rabite reševalca. To so lahko kreme ali pa operacija ali pa različni drugi tretmani, ki zmanjšujejo količino celulita. Seveda je pa potem problem v tem običajno, da ker se s tem, ko nekdo drug spreminja vašo strukturo, ne spreminja vaša funkcija in zaradi tega, ker ne spreminjate funkcijo, se potem seveda tudi po uspešnem spreminjanju strukture
začne ponavljati cikel, da se struktura začne vračati nazaj v prejšnje stanje, da je spet usklajena s funkcijo, ker če vi funkcijo ne spremenite, strukturo pa spremenite, v to vlagate energijo, tehnologijo oziroma na različne vplive to izvajate, se potem pride na koncu, na uspešnem zaključku tretmaja, pride do tega, da je vaša struktura noge, recimo, da je celulita manj ali pa ga ni, neusklajena s funkcijo, ker če je funkcija še vedno nepravilna, mora tudi struktura biti nepravilna, in če ni, se seveda potem ponovi postopek in počasi ali pa različno hitro, odvisno od situacije, se usklajuje struktura noge, recimo v tem primeru z funkcijo noge. Torej, po AIKU metodi je rešitev za celulit kot tak, da se ustavi njegovo večanje ali pa slabšanje, ali pa da ga začnete tudi počasi ali pa postopoma zmanjševati, da spremenite funkcijo noge. Sprememba funkcije noge pa spet zahteva spremembo najprej, da dojamete, začutite in razumete, kaj sploh z nogo ni v redu, z njeno funkcijo ni v redu, kakšna sploh je funkcija noge. O tem sem že velikokrat govoril pri različnih drugih odgovorih na vaše vprašanje, tako da si lahko iz arhiva pogledate, poiščete primerna vprašanja in poslušate odgovor. In skozi to spremembo funkcije noge, ki pa za sabo potegne spremembo odnosa do sebe, spremembo stika s tlemi, spremembo zaznavanja, kako čutim svojo nogo, kako čutim stopala, kakšna je povezava med mojimi tlemi, se pravi med mojimi predniki, na katerih stojim, in mano, ki sem zdaj tukaj in zdaj in sem skozi nogo povezan s svojo preteklostjo, ali pa ne želim biti povezan, ali pa preteklost na določen način vpliva na mojo nogo, ki ji onemogoča normalno pretočnost, ampak držim v nogi kronično zakrčene mišice, ki recimo lahko povzročajo tudi potem krčne žile in podobne stvari. Ta noga v bistvu izgubi pravilno funkcijo, ne postane več most in povezava med tlemi in mano, med mojo preteklostjo in mojo sedanjostjo, v kateri sem sedaj, in mano, ki sem na teh nogah. Hkrati pa v bistvu pride do tega, da oseba, običajno je celulit bolj močen pri osebah, ki noge ne uporabljajo za to, da se premaknejo naprej ali iz nečesa, iz situacije in odnosov, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, temveč v bistvu ostane v takih odnosih ali v takem stanju, čeprav če bi bolj čutila svoje telo, če bi se bolj zavedala notranjih občutkov, bi zaznala, da tako okolje, v katerem je, ni zdravo, ni primerno, se v njem počuti neustrezno in bi bilo po občutkih in po nagonih, ki jih ima, najbolj primerno, da uporabi noge za to, da se premakne naprej, gre naprej v drugačen odnos, napreduje v tem odnosu, ali se umakne iz odnosa, gre nazaj, se pravi, naredi korak nazaj, ker zazna, da gre prehitro, da je preveč naivna, da je preveč nerazsodna, ali pa naredi korak v levo ali pa v desno smer, če opazi, da je smer gibanja njenega življenja takšna, da jo dolgoročno pelje v neželjene situacije, in bi bilo potrebno pravočasno spremeniti način življenja, način odnosov, način gibanja, in to je seveda tudi funkcija nog. Zdaj, če tega ne zna, ne sme ali noče, potem noge izgubijo pravilno funkcijo, postanejo bolj trde, bolj toge, postanejo nekaj, kar ločuje osebo od svoje preteklosti in od občutka, kakšna je realnost, kakšna so realna tla, na katerih stoji, ter ji omogočajo obstoj senzorno-motorne amnezije, odtujenosti in senzorno-motorne iluzije.
in v takem primeru je pretok energije skozi noge zmanjšan ali pa oviran, ter se potem zaradi nepravilne funkcije pride do spremembe strukture, v tem primeru celulita. Torej, rešitev da pozitivno vplivate na sam celulit je ta, da počasi zmanjšujete senzorno-motorno amnezijo, povečujete zavedanje, kaj se dogaja v vaših telesu, kako imate noge obremenjene, ali dejansko je breme, ki ga nosite, takšno, da ga ne morete nositi toliko dolg in tolikokrat, ter tako težkega, in lahko to v bistvu nepravilno delovanje dosežete le s tem, da noge zablokirate in jih odtujite, izgubite občutek v nogah, kar pomeni preobremenitev nog, premala dinamičnost nog, premala sposobnost, da se premaknemo v drugačno okolje ali da ustvarimo drugačno okolje. In seveda potem bolj ko to začutite, bolj ko to razumete, skozi vaje dojamete, ter skozi razlago povežete s tem, zakaj ste tako, kaj se je dogajalo v vaši preteklosti, da imate zdaj takšno neželjeno sedanjost, in bolj ko dojamete, kakšna vas tudi prihodnost čaka, če stvari ne greste spreminjati, se potem pojavi dovolj motiva in dobite dovolj znanja ter orodja skozi AIKU vaje, da lahko spremenite ta del svojega življenja ter potem vedno bolj odločno stopate po novi poti, kar pomeni, da se pretok energije skozi noge spremeni, odpre in je potem tudi dosežete pozitiven vpliv na stanje celulita v tem primeru nogah, kar je v bistvu tudi največkrat primer ali pa najbolj pereče stanje. Ja. Hvala za vašo pozornost in poslušanje razlage. Upam, da vam bo v korist. Lepo je, oziroma rad vidim, če lajkate, da vam je bilo všeč, da vam je bilo koristno. In če vam je, se pa tudi naročite na naš kanal, zato da boste redno in prvi obveščeni o novostih, o programih, o objavah in o novih epizodah Q&A. Hvala lepa in lep pozdrav.